Jaz ne vem, kaj sploh bom povedal, glede na to, da so moji predhodniki oziroma tudi predhodnice veliko detaljno spregovorila o marsikaterem aspektu dogajanja v Severni Afriki, v Uniji za sredozemlje, odnosu Evropske unije, pa tudi sam evropski poslanec. Pohvalio bi inštitut Novum, da je dejansko edini inštitut, razen inštituta, s katerih prihaja Mednarodnega inštituta za bližnjevzhodne balkanske študije, se tako temeljito ukvarja problematiko v naši državi in prizadevanja evropskega poslanca gospoda Vajgla, glede da so naši ostali poslanci manj več osredotočeni na Zahodni Balkan ali kakšno drugo temo, gospod Vajgla se več čas kot evropski poslanec ukvarja temami iz bližnjega vzhoda, izraelsko-palestinski spor, Severna Afrika, Zahodna Sahara in smo bili deležni v bistvu njegovih neposrednih pobud v Evropskem parlamentu, kar v bistvu neka nova dodana vrednost, ki prihaja v Slovenije, glede na to, da čeprav smo država Evropske unije, vedno pravimo, da bomo sledili politike Evropske unije, a redko kdo zastavlja vprašanje, a lahko mi damo kakšen prispevek tej skupni oziroma politike Evropske unije, ki se oblikuje tudi od drugih svetovnih vprašanj, kot je vprašanje bližnjega vzhoda. Glede na to, da so kolege in kolegice dejansko zelo izčrpno govorile o tem. Jaz bi mogoče spregovoril na takšen način, da v bistvu pogledamo, kakšna odprta vprašanja oziroma katera odprta vprašanja so bila prisotna, ko se ustanavljala Unija za sredozemlje v juliju mesecu 2008 in da to dejansko primerjamo, kaj je dejansko s tem danes. Kot je znano predlog o ustanovitvi Unije za sredozemlje je ideja francoskega predsednika Sarkozija, ki je to tudi v svoji predvolilni kampanji predstavljal in koristil kot del volilne kampanje in po volitvah v Franciji dejansko je prišlo do realizacije same te ideje Unije za sredozemlje. To je dejansko bila priložnost za promocijo mira med Izraelom in njegovimi arabskimi sosedami. Zdaj smo v letu 2011, dejansko koliko je temu prispevala, glede na to, da recimo imamo Sirijo, ki je tudi ena od 43 držav, ki je podpisala Unijo za sredozemlje, kakšen vpliv in kakšna vloga je recimo Unija za sredozemlje pri reševanju tih vprašanj, kot je recimo sirijsko vprašanje, kot je mi kolega Šterben zelo izčrpno govoril. Na koncu su, na začetku, su ideje Sarkozija, oziroma obstajali su že določene kritike na njegovo pobudu, oziroma zaskrbljenost med odnosom Unije za sredozemlje in eurosredozemnim partnerstvom. Nekateri su menili da to bo umanjilo sam pomen Evropske unije i dejansko posebej v državah Južne Evrope oziroma Južnega dela Evropske unije, da bi na nek način, na takšen način se izognile za same zakonodaje Evropske unije. Tudi pobuda oziroma dejansko realizacija tega da vse države članice Evropske unije postanejo članice unije za sredozemlje su otprila mnoga vprašanja, tudi med samimi Arabci, oziroma Arabski ligi, ki je bila zelo skeptična do same, poleg Turčije, do same ustanovitve Unije za sredozemlje, zaradi tega, jer su to čutili kod dejansko nevarnost da se uspostavi Unija za sredozemlje, predem se ne razrešio ključni problemi u sami u regiji, predvsem su se sklicovali na to da je potrebno da Izrael spreme čez 70 različnih rezolucij, zakonov i mednarodnih sklepov glede izraelsko-palestinskeg spora i potem da bi se prišlo ozirano pristopilo sami Uniji za sredozemlje. Turčija je dejansko gledala na to da bi to dejansko bio nadomestilo Turčiji za nečlanstvo Evropske unije, glede na to da je francuski predsjednik Sarkozy već čas tudi zdaj je zagovornik nesprejetja Turčije v članstvo Evropske unije. Potem su tukaj poiskali kompromis, dejansko je to bilo zamišljeno kod sredozemna unija, potem je bila to Unija za sredozemlje pod pritiskom same Turčije. Potem Sarkozy je napovedal da Unija za sredozemlje bo delovala na istih principih kot sama Evropska unija.
da se ustanovi svet rotirajući predsedstvo, nekaj podobnega kod Evropske unije, a da članice Unije za sredozemlje sudjeluju na područjih trgovine, energetike, varnosti, boja proti terorizmu i problema s ilegalnimi migranti. I dejansko pridemo do same teme, od katere tema mojega današnjega nastopa. To je ideja da se naredi povezava med afriškimi državami, Evropo in bližnjim vzhodom. Mnogi kritiki menijo da je dejansko pristop vseh članic Evropske unije napačna poteza in da bi Unija za sredozemlje bila bolj določena, če bi njene članice bile samo države, ki imajo vzhod v Sredozemno morje. Takrat je veliki kritik same Evropske unije, oziroma Unije za sredozemlje, bila tudi libijska vlada, ki je menila da je to poskus slabljena Unije severnoafriških držav, oziroma Arabske lige, in zaradi tega su predstavnici Libije se srečevali u Tuniziji in predstavnici Tunizije in Alžirije in su se pogovarjali o tem problemu in su ga poskušali rešiti. Potem su predstavnice arabskih držav imeli sestanek u Parizu in su ponovno se pogovarjali o članstvu same Unije za sredozemlje, ampak svoj skepticizam po pitanju uspeha prihodnje Unije za sredozemlje je izrazio tudi generalni sekretar Arabske lige Amr Musa, je omenio, oziroma izjavio, da regionalni problemi na Bližnjem vzhodu moraju biti prej rešeni, preden se začne samo kreiranje Evropske unije, in pozvao to, kar sam prej omenio, da se Izrael odzove in odgovori na mednarodne zakone i akte, ki su sprejeti zoper te države, predvsem na okrug 70 rezolucij Varnostnega sveta in sploh rezolucij Združenih narodov v preteklih 60-ih letih. Na koncu 13. julija 2008 su bili prisotni vsi voditelji arabskih držav, ki imajo vzhod na Sredozemno morje, vključujoči Mauritanijo in Jordanijo, razen libijskega predsednika oziroma voditelja in maroškega kralja. Dejansko posledice te Evropske unije, ko smo uvodoma omenili, čeprav bi se mogoče o tem bistveno več dalo spregovoriti, tudi sama Evrosredozemska univerza, bili smo priče ustanavljanju te univerze, veliki ceremoniji, celo je bil predsednik Evropske komisije na tem dogodku in ko vse gledamo, zdaj konec 2011, Emuni, ulogo Turčije, dogajanja v Libiji, odnos Arabske lige, izraelsko-arabski spor in na koncu pridemo do zaključka, da dejansko ta most ni v pravem pomenu te besede, lahko bi rekli, da ga sploh ni glede samega naslova te teme in mislim, da je francoski predsednik Sarkozy, koji ugotovio da Unija za sredozemlje ne funkcionira, dejansko svoje interese Francije i vrnite svojega upliva u sredozemlje, odločio narediti s vojaškim posredovanjem u Libiji i za vojaško posredovanje je zbrao svoje zaveznike i dejansko vojaško posredovanje u Libiji je dejansko francosko uresničavanje Unije u sredozemlju na nek drugačen način, predvsem za samo vojaško posredovanje, tako da ti cilji, oziroma odprta vprašanja, ki so bila prisotna 2008, so prisotna tudi 2011, s tem, da se pojavljajo tudi nekatera druga vprašanja, o kateri su kolege pred mano govorile, tako da dejansko govoriti o tem mostu, imamo občutek, da govorimo o mostovih, da čim več govorimo o mostovih, da je dejansko njih manj, kot sem enkrat rekao za nemško kanclerko Angelo Merkel, ki dejansko se prizadeva, da Turčija ne more pristopiti Evropski uniji in da se dodeli Turčiji privilegiran odnos. In sem se spomnil, da je gospa Merkel živela v obdobju hladne vojne i dejansko je obstajal ta berlinski zid.
Ona je dejansko prispevala, sodelovala je na nek način. Bila je priča tega rušenja berlinskega zidu, ampak očitno, da ta gospa ne more funkcionirati brez zidovi in zdaj je poiskala, ta novi zid je zid do Turčije. Tako da dejansko te paradigme iz preteklosti se nam spet vračajo v določeni segmenti, kot je tudi Turčije, a predvsem gre za vprašanje današnje teme, to je odnos same Evropske unije do Severne Afrike, do Bližnjega vzhoda in mislim da tu je gospod Vajgl, pa me lahko popravi, da dejansko sama ta strategija Evropske unije je bila usmerjena za sodelovanje z osovraženimi režimi, ne s partnerstvo z arabskimi množicami oziroma množicami v posameznih državah, tako da enostavno nimamo kaj ni redefinirati, mora se vse znova postaviti na nove temelje in definirati ta politika i do Bližnjega vzhoda, do Severne Afrike, kot tudi drugih vprašanjih, glede da Evropska unija postaja čim bolj, vse bolj pomembna v mednarodnih odnosih, hkrati je to izziv za slovenske politike, tudi evropske poslance, slovenske politike nasploh, da prispevajo skozi svoj doprinos pri oblikovanju takšnih politik, ne da je vedno izgovor, bomo sledili politike Evropske unije, kot da mi nismo članice Evropske unije in nimamo kaj temu prispevati. Ne bi vas več zadrževal, glede da ste vse drugi več povedali, tako da hvala.